Če se v tej slavnostni priložnosti zazremo v leto, ki je za nami, če podamo, kot je ponavadi, oceno, smo si vsaj v enem pogledu prislužili odlično. Veliko je bilo narejenega, brez dvoma smo naredili marsikaj za izboljšanje življenjskih, bivalnih in delovnih pogojev v občanov. Praktično vsaka krajevna skupnost je bogatejša za kakšno pridobitev. Številne investicije so namenjene vsem občankam in občanom. In še marsikaj bomo lahko postorili, zgradili, verjetno pa ne čisto vsega, kar potrebujemo, še teže vse, kar si želimo. Vseeno pa to ne sme biti razlog, da v prihodnost ne bi gledali z optimizmom. To je eden možnih načinov za oceno preteklega leta. Lahko bi vam torej še nekaj minut našteval obnove, novogradnje, projekte, podpisane pogodbe in rešetal domači in državni proračun, ter štel evropska sredstva. Da se razumemo, to so pomembni podatki. So ne nazadnje tudi fizični dokaz trdega dela občinske uprave. Ampak na tem mestu vas sprašujem nekaj drugega. Ali se lahko kvaliteta življenja, utrip v občini in zadovoljstvo občanov res merijo zgolj v metrih novega asfalta? Osebno sem prepričan, da temu ni tako. In to sem poskušal v slabem letu pri svojem delu na čelo občine čim večkrat poudariti. Dialog, sodelovanje, iskanje skupnih rešitev. Samo če bomo sledili tem vodilom, lahko vsaj upamo na boljše čase. Nalijmo se čistega vina. Politična kriza v državnem vrhu nas postavlja v negotov položaj. Moteno delo državnih institucij bo imelo posledice tudi za občine. Finančna ter ekonomska kriza se zaostrujeta. To se odraža v državnem in našem občinskem proračunu. Upravičeno smo lahko zaskrbljeni. Danes vam ne bom obljubljal, česar ne morem izpolniti. Zdaj so časi za realne ocene. Lahko pa vam obljubim, da si bo občina še naprej prizadevala za razvoj in nove pridobitve v Šentjurju. Dali bomo vse od sebe. A v časih suhih krav, ki se nam obetajo, ne bomo nujno zmeraj uspešni. Vas, drage Šentjurčanke in Šentjurčani, spoštovani občani, pa pozivam k solidarnosti, strpnosti, potrpežljivosti, medsebojni pomoči in samoiniciativi. Še posebej, če se bomo tudi v Šentjurju morali soočiti z zaostrenimi socialnimi razmirami. V takšnih časih je treba strniti vrste, stisniti zobe, predvsem pa ne obupati in iskati nove priložnosti. Kmetijstvo, podjetništvo, obrtništvo in turizmu, na vseh teh področjih ima Šentjur še veliko rezerve. Je pa tudi res, da občina lahko zagotovi določene pogoje, ostale odvisno od ljudi. Človeški faktor je zmeraj odločilen. Verjetno ste me že slišali reči, razmere so preveč resne in prihodnost preveč negotova, da bi čas še naprej izgubljali s političnimi manipulacijami ter kupčkami. Ne je bilo pošteno do ljudi, do vseh vas. Ko to govorim, ne mislim ne na državo. V mislih imam vse ravni in plati družbenega življenja. V mislih imam tudi naš občinski svet, v katerem, to sem velikokrat poudaril, ne bom pristajal na politikanstvo, ampak zgolj in samo na tvorno in konstruktivno delovanje v dobro naše občine. Ko govorim o sodelovanju, govorim tudi o članih svetu naših krajevnih skupnosti. Ko govorim o preseganju meja, govorim o vseh nas, o razčiščevanju nesporazumov med sosedi, o dialogu med občino in občani, v katerem je treba včasih stopiti kakšen korak nazaj, da bi lahko naredili usoden korak naprej. Sicer se bomo vrtili v začaranem krogu in ko to počneš, nekaj časa lahko zgubiš kompas. V Šentjurju se nam to ne sme zgoditi. Tega ne smemo dopustiti. Zato vas ponovno pozivam, stopimo skupaj, strnimo vrste in delujemo konstruktivno dobro vseh nas. Vsak na svojem področju in vsak po svojih močeh. Rezultati bodo vidni in upam, da bomo čez leto dni imeli dober razlog za praznovanje. Lokacija, kjer praznujemo danes, je na nek način simbolna. Z vrha Resevne se vidi dlje. Bodimo torej danes vizionari in tudi kot skupnost, kot občina poglejmo dlje za naš Šentjur. Spoštovani, dovolite, da vam v prazniku občine Šentjur iskreno čestitam.